Ej, dobar tale film, desetka, a? No, ja. Fun fact. A veš, da Vin Diesel bi je sam kurilca tanka? A res? Tako pravijo. Ej, kva pa, če bi se midva zapeljala nekam na samo, tam pa ne rabiš biti prehiter, lahko si pa predrzen. A ja? Evo si tvoj webasto, ej. Ja, drgač, ko se nekaj, da me zebe, sem mislil, da me boš malo drgač pogrel. Ja, ti prsmodeno, pa ne more avto 2 ure v prazen laufat. E, kva? E, kam ga zdaj? No, pa je šla. Koliko sedim zdaj? Da vam pokvarjen avto ne prekriža načrtov. Sklenite AMZS članstvo še pred začetkom filma.